Gospod Jezus res vstal in so ga njegovi učenci tudi doživeli kot tistega, ki je vstal in ki živi, so našli po strahovih in dvomih velikega petka izgubljeno vero in obnovljeni pogum. Zato, da so šli potem to vero oznanjati in ne samo oznanjati in pričevati, ampak zanjo tudi umirati. Ob nezaslišanem velikonočnem dogodku in pa sporočilu se marsikomu lahko zastavi vprašanje, tako kot se tudi apostolom, ali je to sploh mogoče. Pa vendar nam ta vera in to upanje nista čisto tuja. Kajti vsakokrat, ko upamo proti upanju, tiho računamo na to. Vsakokrat namreč, ko verjamemo, da bo zadnjo besedo imela resnica in ne laž, ljubezen in ne sovraštvo, pravičnost in ne krivica, dobrota in ne zloba, verjamemo v vstajenje. Verjamemo namreč v dokončno zmago dobrega nad zlim in življenja nad smrtjo. Ta vera in to upanje, ki ga nosimo v sebi, dobi torej v Jezusovem vstajenju samo dokončno in največjo potrditev. Čas, v katerem živimo, marsikoga navdaja skrbjo, negotovostjo in dvom. Ne samo, da so se življenjske razmere za marsikoga poslabšale, temveč se marsikdo tudi sprašuje, kaj je sploh še res in kaj je prav. Ali je spričo številnih nasprotnih primerov, v katerih nam od vse posod poročajo, še vredno pristajati na tradicionalne, krščanske in tudi obče človeške vrednote, poštenje, pravičnosti, zvestobe, družinskega življenja, resnicoljubnosti, solidarnosti in dejavne ljubezni. V tem času skrbi in dvomov obhajamo praznik Velike noči. Želim vsem članom našega virnega občestva in vsem ljudem dobre volje, ki vam ni vse eno, kam gremo, da bi nas tudi letošnje velikonočno praznovanje utrdilo v naši pripadnosti tistim temeljnim vrednotam, ki so nas ohranile do današnjega dne. Kakor je zbeganim apostolom velikonočno doživetje vstalega Gospoda vrnilo pogum in vero v zmago Božjega kraljestva pravičnosti in ljubezni, želim še prav posebej tistim, ki doživljate preskušnje, nesreče, izgube, stiske in žalost, posebno globoko doživetje in tolažbo velikonočnih praznikov, ki naj vam povrnejo zaupanje v smisel poštenega in pogumnega življenja. Torej, želim vam res lepe, vesele, blagoslovljene in vedre velikonočne praznike.